Jubilej bodo obeležili z več dogodki, ki se bodo zvrstili letos. Osrednjo slovesnost pa bodo na dvorišču vinske kleti pripravili prihodnji petek. Tudi na vinski vigredi bo se v znamenju te obletnice in tudi v prireditvi Pridi zvečer na grad pripravljamo eno presenečenje. V vinski kleti, v kateri skrbno hranijo prve steklenice metliške črnine, letno pridelajo okrog 600 tisoč litrov vina. Od tega največ 120 tisoč litrov metliške črnine, ki je tudi njihov zaščitni znak. Absolutno, metliška črnina je paradni konj na splošno belokranjskega vinogradništva in vinarstva. Ne nazadnje je to naša tradicija, mi pravimo, to je naša belokranjska kri. Že konec 19. stoletja jo omenja Trdina in on že takrat pravi, da je izrednega pomena za belokranjce. Viri pravijo, da jo je že takrat pila ljubljanska gospoda, tudi France Preširen, pravi Cajnar. Torej govorimo o izredno dolgi tradiciji vina, ki je pravzaprav zvrst več rdečih sort grozdja. No, če smo bolj natančni, je v metliški črnini največ modre frankinje, po pravilniku lahko največ 60%. Potem je pa druga sorta žametovka, ne, ki je mora biti pa vsaj 30%. Da pa dobijo lepo za metliško črnino značilno harmonijo, dvema glavnima sortama dodajo. Še zraven v mašini Portugalko, Zweigelt, Gamay, Modri Pinot, in pa Šentlovrenko. Ni nujno, da so čisto vse sorte od teh zastopane. Morata pa biti vsaj dve, dodaja Štalcar. O kakovosti njihove metliške črnine pričajo številna ugledna priznanja. Med njimi kar dva dekanterja in šampionska priznanja z vinske vigredi. Mi dajemo velik podarek prodaji metliške črnine. Praktično smo fokusirali pri sami promociji predvsem na metliško črnino in tudi, ko smo delali celostno podobo, smo nekako zadržali to tradicijo. Na etiketi steklenice so ohranili značilni metliški turen, ki priča o sevu tradicije, ki jo ohranjajo in negujejo v metliški črnini. Unikatnem in prepoznavnem belokranjskem vinu, ki že 10 let nosi naziv PTP. Priznano tradicionalno poimenovanje.